Pozdravljen, Bojan. Prav vedel sem, da te bom našel ob vodi. Nisi vedel, ničesar nisi vedel. Mogoče si, ko si bil mehen, preveč gledal Denijeve zvezde. To je pa vse. Pa saj nisem mislil, mislim... Kaj nisi mislil? Možgani se ti kisajo, globalno segrevanje pa samo še pospešuje ta proces. Ne vem, kaj bom s tabo. Bojan, res se trudim. Bilo bi fajn, da se tudi ti do mene bolj uvidevno obnašaš. Ko gledam te tvoje pritlikave rjave oči, veš, kaj vidim? Neukega telička. Ampak rad imam živali. Zato nimam slabih besed zate. Ne vem, kako bi tole rekel, pa da ne bi preveč bolelo. Ne tebe, ne mene. Absurden fetus si, ki je bil slučajno blagoslovljen s površnim razvojem kosti in uma. Ampak ravno takšni boste krojili usodo naših zanamcev in tudi njihovih zanimcev. Zato je ključno, da si pripravljen. Veter. Veter, Peter, potepuh. Račka. Spominjajo me na življenje, na mladost in na vse, kar sodi zraven. Poglej to brezskrbnost. Doživetje je pred tvojimi očmi. Bojan, želim si biti pripravljen. Rad bi pomenil nekaj, a včasih se mi zdi vse pretežko. Pa ne v tej državi. Morda niti ne v tem svetu. Indoktriniranim z nedoumljivo gonjo, s abstraktnim pojmom, ki mu pravimo denar. Oprosti, nehal sem te poslušati pri prvi črki. Ampak Bojan, resnično si tega želim. Mi ne bi pomagal. Ja, potem pa pojdi, potem pa pojdi. Odpri popoldanski SP. Plačuj davščine za mešanje lastnih izbljukov in fekalij. Ali pa bodi to, kar si. Konzul sončne uprave. Pozabljeni klošar. Potepuh ostrega vonja in pogleda. Ampak vedi nekaj. Najprej boš moral krepko zagrizniti v svoje lastno govno in bezati ven vsa tista ničeva koruzna zrna, ki so notri. Zato, da boš lahko kost drekonstvu sodobne koruptivne družbe. Ampak udeležil se bom vseh protestov. Začel bom pisati knjige. Teratiziral bom to golazen. Kaj boš ti? Kaj boš ti, ovčica mala? Kaj boš naredil? Kaj boš naredil na tej ogromni kugli? Ha? Kakšno spremembo si obetaš? Ha? Kakšno spremembo? Ti si eden od sedmih bizgecov apokalipse in kot tak si popolnoma nesposoben za kaj takega. Je pa dobro, da se trudiš, da se poskusiš vsaj zavedati, da imajo vsi ljudje, vsaka stvar in vsaka beseda, ki je izrečena, še drug pomen. Ta drug pomen, fant, je tvoja zveza z doumljivostjo življenja, da le to ni platno poslikano s karamelo in posuto z bankovci. Pojdiva. Senko, lep pozdrav. Torej, Bojan, to zate ni le reka. Nikakor, bebec. To je mala Ljubljana. Mala pikica pokica Ljubljanica. Ista je kot njena večja sestra. Vzvišena, usrana in gre mimo tebe, kot da te ne pozna. Ljubim te. To ti imam povedati. Poznaš kak dober vic? Gnusiš se mi, Ljubljana, gnusiš se mi. A ne morem te zapustiti. Otopelo zrem v to tvojo scavnico in samo čakam, da me požreš in izpljuneš kot ribo po strv, ki plava na hrbtu. Kako lep dan je. Pojdiva nabirat 4 peresne deteljice. Nekateri pravijo, da prinašajo srečo.
Jaz pa mislim, da gre le za navaden plevel, ki ga malikujejo šipke opice. Pazi stopnica. Kaj pa počneš? Tovarišica me je poslala v kot. Ampak to je bilo že davno tega. Ampak ne morem pozabiti tistega občutka in dostikrat si ga rad reproduciram na ta način. Zdrav duhu, zdravem telesu. Kaj si že? Jošt, Jadran, Jakob. A sem se že kaj približal pravemu odgovoru? Žal ne. A veselil bi se, če bi se... Iti bova morala. Postaja kar pozno. Bojan, a je to ljubezen? Nehaj me spraševati vprašanja, nehaj me spraševati vprašanja. Ljubezen mora biti obojestranska. Nikoli se ne bom nehal truditi. Ljubil bom in vedno znova bom izgubil. Ne skrbi, Bojan, svet je lep. To misliš, da si Zlatko in optimisti? A? Kdo je lep? Zdaj vidim, kako si je. Prežetje z veseljem, srečo, radostjo. Ožel ga bom vseh teh prvin. Ožel ga bom v vedro in dal piti vsem revežem. Vsem revežem vajenim žalosti. Enolične žalosti, a tudi žalosti lahko zabavna. Poglej. Kar leti, vrabček bulimični, leti, dokler še lahko, dokler si še lahak. Skoraj lažji kot ta zrak, gost. Le, smog, sovražim vse to. Kaj je, Bojan? Kaj ne vidiš? Kaj? Prihaja. Kaj prihaja, Bojan? Pohiteti morava, prihaja. Ej, kaj je? Bojan, kaj je? Sprememba. Kakšna sprememba? Kakšna sprememba, Bojan? Kakšna sprememba?